Mnogo potem, ko je naš gospod osmi dan ustvaril eno izmed bolj hrupnih zvrsti zabavne glasbe in ko se je vesoljna juha že dodobra ohladila in sta Adam in Eva izumila modo in vse še kar spada zdraven, je na obronke naše vasi, ki takrat še ni bila vas, ampak zgolj greben v terciarnem morju, priplul majhen, kovancu za pet par podoben stvor, ki je slišal na ime Numulites ustiensis. Atmosfera in razgled sta mu bila neznansko všeč in odločil se je, da bo preostanek svojega obstoja prebil ravno tu. Ustvaril si je dom, poiskal družico in zaplodil zarod, ki mu je pač kot vsak drug zarod povzročal obilo preglavic in ga nekajkrat skoraj pripravil do tega, da bi se odselil in s tem spremenil tok naše zgodovine. Na srečo pa je bil naš Numi trmast in ustrajen. Ušani še dan današnji sledimo njegovemu zgledu. Ja, tlje se bi pejdalo živt, je kar v redu. Na ustju je bilo zmeraj družabno, včasih še celo preveč. Mladina se je že včasih družila in tudi rekreirala na vse pretjehe. Ma še posebej je bila aktivna v dvoranskih športih. Že starodavni vešani, tisti rojeni pred letem 60, so tudi že postavljali hole sezi hack in plašli krte na tereni, ki so mu dali ime Hrbavica. Po dvostih mnohih letih se v mladeži, naveličeni tako imenovanih dvoranskih športu, pri tem ne dodamo, da je Dado med tem zaprud tu dvorano in se ne smo imeli več ki aktivno športno dejstvo vod. No, bem, kaj smo tli rešti, vzbudila se je želja, da bi se pej tudi na ustjah cebalu. Mladež je namreč začela hostovati po igriščih sosednjih krajev in se zmikala jaznem pohledem domačinu, ki so lahko strejle leteli prout nam, včasih kakšen bot je paper letel tudi kakšen kamen. In tako se je rodila ideja, da bi reanimirali že kakšen bot slavno delč v okoli poznano in hudo zvito in pošivno Hrbavico. Za nekdaj belim Renaultom 4 se je vil oblak prahu, ki je zmotil mimo idoči roj mušic in prekril nič hudega slutečo kobilico ob cesti. Trije pogledi v avtu so mrko zrli v tla, medtem ko je četrti, še mračneje, opazoval pred njimi vijoči se mekadam. Tišina v avtu je ruvala drevesa. Vsak zase je premleval dogodke in tarnal nad vesoljno nepravičnostjo, ki ga je sleherni gospodov dan gnala iz kraja v kraj, kjer je iskal svojo neodtujljivo pravico do brcanja žoge. Pregnani so bili že vseh igrišč, bližnjih in daljnih krajev in temu nogometnemu nomadstvu je bilo treba narediti konec. V teh štirih preganjanih glavah se je istočasno zaiskrila zamisel, ki je pretrgala mok. Ma kaj ne bi mi tudi naredili svojega igrišča?
društvu Numulitus se je tako rodilo skoraj ko gradbena firma in šlo po žalostnih sledejih našega gradbenega sektorja. No, skoraj. Še sreča, da smo mi delali vse za stojem, kukor se je včasih reklo pod bivšo državo, udarniško. In ne smo sam delali, smo tudi preselili tako imenovane dvoranske športe na zrak. In počasi je vse raslo tako kot trava, ki smo jo pridno zalivali in hojili. In rasla je nova želja po... Zmeraj več. Po vseh kalvarijah in zalivenih je končno bila ta stvar ne toliko končana, da smo jo seveda otvorili in začeli nucati. Ne, ja, ja, in tu se lepo vidi. Elo, dejmo, kaj ti to? Veš, kje bo? Ja, še še sliki. Jo, še bilo, kaj veš, prosim, če bi ti malo povaljali. Ja, be, no, pa na kaj. Kakorkoli. Ne bi vse sam šport in delo, a ja, je treba biti tudi kulturen in vse ostalo. Ne? Thank you.
bej, Petja! O, tukaj zade in... Tukaj zade... Dobar si, dobar. Dona, hre, niti skuno već mimo. Dobar si, dečko, nema problema. Ja, in kaj nam ostane na konci? Kaj misliš ti, Ljubljančan? A? Mislim, da se društvo Nomulitus obeta še zelo svetla prihodnost. Mislim, da svet še ni slišal zadnje besede. Aha. Ja, jaz bi si želel en bolj konkreten stadion, ne, na primer. Seveda. Konkreten stadion s konkretnimi nogometnimi ekipami. Ja, ja, elita in finali z Brazilijo, a? Si predstavljaš? Kdo je elita? No, kakorkoli, že če smo to. Zakaj pa ne bi Rolling Stones enkrat pripeljali za vas mi ahus svet mu Janezi? No, sam moramo Silvota prej prašati. Ne? In mislim, da vam ostane samo še to, da v nedeljo pripeljete Modrijane skupaj z Natalijo Verboten. Na ploščo, ne? Ja, zmejnenu. Curk, zrihte. Zaljubi za s tabo bežno, srci gori mi noč in dan. Moja rožica, kraljica mojega, si srca mladega. Ti, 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 moja rožica, na pragu zrelih let, najlepši cvet. Se nekoč bo čas, ne bi rada ti brez mene, postara se telo obraz. Reden konec bo vročine, utrgam ta dehtiči cvet. Preko mu lepota mine, bo zame z njim čaroben svet.